Creme de la pet, ¿no? Ti. No. Ti, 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 Chohamsa. ti. Ti, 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 ti. Cela fora eksperimenta, ki sva se ga šla za glede priče hišice, bo kdo prej zaključi projekt. Hakelček. Kojega? Kaj boš podala? Kaj? Na sredino. Jaz mislim, a ne bo zdržal poprej? A pa dva hakelčka. A pa dva, no pa pode. Pa šir, 10 hakelčkov. No, dva hakelčka, ja. Štir, 15 hakelčkov. No, grem jaz, a gre z mano. Pet, hajde. Ne, Deno. Kaj moram dobiti malo prednosti. Aha, a se posnamam? Ela, jaz videla, kakšen sončen zahod je. Če grem lahko leti, to mislim. Maknite se, maknite se, nujna pot, nujna, nujna. Zaviramo. A, ne, Merkur? Jaz sem se pod noče na mizu nestani parkiral, da me olaži. Ne. Nimaj. Ne. Sam zase sem jo. Sam zame sem jo. Jo. Kaj? Rabimo sodnika, kdo je boljši naredil. Jo. Miške. Naravna je ta. Ne, ta je, ta je pa preci. A kaj? A ta, to ste delali. Ne bom, ne bova nič povedala. Kjera, kjera, kjera dobi več točk žirije. Mater. Ja, meni bi tale kar dost točk prinesla, no, tili, tili so mi kar všeč, tili, tole leščev je, no. Ta je pa za več tičev, no, bolj ja. Prostor. Ja, več tičev, ja. Bila sem ful izenačena, kar se tiče same izdelave, ker sva res dost hite naredila. Medtemka od enega hišica že stoji. Evo jo, moja hišica že stoji. Vidim, ko je Ervinova, tlele, še sem Eva. Tako je pritrjena, zelo profesionalna. In evo, čaka na svoje prve. Moji prički ne bodo lačni. Takole. Me zanima, koliko časa bo vratal. Koliko časa bo trajal, da bodo prišli jest. Ej, ptički! Tamle je za jest. Ptički, tam! Tja morate! Tamle jih že vidim, da me gledajo, tako da. Mogoče bi pa mogla biti izziv, iz katere hišice prej jejo. A je, če vas zanima, zakaj Ervin še ni obesil in zato greš v srat. Kam pa greš? A pa še ti svojo obesil? Mi že z njo čakamo, kaj boš ti naredil iz sebe. Videl smo že vse obesle med tem, ko si srl. Kako je len, on bo, sloh ne bo šel na drevo obesel, ampak bo še kar na nekam obesel. Lenob. Bo, Klemenčič, to bi ti mogel bolj hopat, Rija. Jaz sem tudi se sama naredila, zato ti ne pomagam zdaj. Se sem, po moje prve najtežji. Ja, res je. Medtem, ko se ti matraš in obešaš, moja že stoji. Ajo.
dala mon. Jaz pa da je moja ptičenca bolj škanina. Moja strokovna. Videl se je, kako delava? Ja, moja je točno vasrva, ko stoji vse popolno uravnotežena krnina tam po stran stoji. Se prej tudi snima, sam pa kaj se prekinuje neha. Kaj smo pa prej povedala? Ne vem. Evo, žrtve so že tam. Ne, jaz sem jih že povabila, da grejo tja. Evo jih. No, torej? A ja, aha, prej smo hoteli povedati. Bom še enkrat nazorno prikazal, kdo bo prej jedel iz ptičnice. Nija, Reksi. Njomi. Poraženec. Rekli smo, kdo bo prej jedel iz ptičnice. Ne, kaj bo jedel prej. Lahko še ti enega poješ. Torej, naj en projekt je zaključen. Ptički bodo imeli hrano, upam, da ste tudi... Naj en projekt je zaključen in Ervin ne bo preživel. Nihi, no, Ervin, to je hrana za nekatera bitja. Tako da, mislim, da se je točno videli, kako in kaj poteka. Se pravi, kljub temu, da nisem mojster, sem naredila v času mojstra.